Največ izmenjave znanj med generacijami poteka v računalništvu in priročnih delih, za katere se mladi navdušujejo, pravi direktorica Ljudske univerze. Lansko leto smo teden medgeneracijskega učenja izvedli z 9 sodelujočimi organizacijami in 14 prireditvami medgeneracijskega učenja. V letošnjem letu smo število podvojili, tako pri sodelujočih organizacijah kot pri številu prireditev. Na osnovni šoli Leskovec so ustvarjali stole s poročilom. Pišemo verze, pa naj bi bili pozitivni, da pa bojo pač postavljeni v javnih prostorih, pol pa kamorkoli bi pač šli, pa bi zagledali, pa če bi imeli slab dan, bi se pa gor usedel. Ni prav, da se izoliramo, da živimo vsak v svojem sporednem svetu, pač pa da poskušamo najti stik eno do drugega, poskušamo drug drugega razumeti in mislim, da to pomaga tako mladostnikom pri rasti kot in razvoju, kot starejšim ljudem, ki so nekako porinjeni na obrobje družbe, da so še zmeraj aktivni. Prav zaradi takih usmeritev občina Krško finančno podpira Ljudsko univerzo. Ta dobro sodeluje tudi z Zavodom za zaposlovanje s programi usposabljanj in omogoča odraslim dokončanje osnovne šole. Vsako leto imajo za cel razred slušateljev, je povedala direktorica.